Nekaj besed še strani papirno predelovalne industrije. Papirna predelovalna industrija se je, pa papirna industrija se je znašla pred veliko krizo oziroma pred velikimi izzivi že začetkom lanskega leta, ko smo prišli v velike probleme oziroma ogromne poraste cen surovin zaradi logističnih problemov s Kitajsko, kar se je v naslednjem letu pač nadaljevalo z ceno energije. In trenutno smo v res težkem položaju za nas, za papirnice, ki smo energetsko pa tudi delovno intenzivne panoge, predstavlja zaustavitev oziroma redukcije, zaustavitev proizvodnje, kar pomeni plastično, ne bo embalaže, ne bo higijenskih papirjev, ne bo pač možnosti pakiranja. Tako da se s tem izzivom, pa tudi s tem, kar se je danes na gospodarski zbornici oziroma na upravnem odboru sklenilo, upajmo, da bodo res kratkoročni ukrepi, ki bodo pomagali z nam premostiti nekako delovanje in vzpostaviti normalno preskrbo prebivalstva tudi z našimi izdelki, kar se za nas tiče zelo pomembno. Se pa naši člani že aktivno ukvarjajo z zamenjavo virov, se pravi z novimi viri energije, kar pa je v kratkoročno zelo težko oziroma skoraj nemogoče, glede na to, da so in upravni postopki in sama logistična omejitve dobav kurilnega olja med tem kot druge vrste energentov zelo težka. Recimo primer prehoda na nov energent je zamenjava gorilcev. To potrebujemo leto dni za zamenjavo tehnologije. Tako da situacija je resna in pričakujemo od vlade, gospodarske zbornice in vseh dejavnikov res nabor kratkoročnih ukrepov, ki bo to draginjo nekako in tudi draginjo in predvsem težk prenos teh stroškov pomagala premostiti v kratkem času, se pravi v mesecu, v septembru, mi pričakujemo neko vrsto ukrepov, ki bojo to zadevo pomagali k nam preživeti in normalno živeti gospodarstvo tudi v naslednjih letih.